In če imate vsak svoj kozarec, uradno najavljam prvo restauracijo v drugi, novi sezoni. Prisrčno dobrodošli, hvala lepa, ker ste se odzvali vabilu, tako kot to ponovim zmerom. Vaš obisk in vaš čas, ki ga namenjate, verjamem, da zanimivim pogovorom ni samo umeven. Torej, poslovna skupina Business Point ponovno gosti restauracijo, katere namen je odpiranje vrat, oken in podobnih obzorij. Hvala lepa direktorici Vesni Mavčec in njeni ekipi za pogostitev in pa seveda za tisti lepi improvizirani vinski štand, ki so ga pripravili v družini Štajer. Preden spoznamo ta dva čudovito izgledajoča mlada gosta, Vanejo in Marka, bom povabila za zelo kratko napoved besedi Janjo Viher, ki bo v nadaljevanju večera predavala o eni od strategij poslovnega delovanja in razmišljanja, design thinking. In Janja, če želiš, lahko narediš napoved. Torej, kaj bomo slišali po našem pogovoru? Hvala, Norma, za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Danes imamo res tako čudovito družbo in glede na to, da je današnji dogodek tudi izveden v sklopu našega projekta, ki so ga prijavljali na Business Pointu, sicer ženske v podjetništvu preko agencije Spirit, slovenske agencije Spirit in pa Ministrstvo za gospodarstvo, šolstvo in pa šport, boste potem, ko bo ta čudovit razgovor zaključen, se lahko vstali, si seveda še nalili kozarček rujnega vina oziroma vam bo ga postregli in potem imamo tam zadaj eno zelo kratko predstavitev in vas bom vodila skozi praktični primer današnjega večera, to se pravi tematike na področju vinogradništva in vinarstva, na kak način približati skozi design thinking tudi te aktivnosti. Tako da lepo prosim, da mi potem ne pobegnete, pa ne začnete takoj z romantičnimi, opojnimi dišavami tišečega traminca, ampak da še 10 minut zraven kozarcu namenite tudi naši predstavitvi, potem pa seveda sproščeno v nadaljevanje večera. Hvala lepa. Hvala, Janja. To je torej današnji vozni red. Zdaj si bomo pa mi nalili čistega vina. In to vina iz hiše Štajer, ki stoji na posestvu Štajer. In na tem posestvu živi zdaj tretja generacija, torej poleg starih staršev tudi otroci. In moja ideja je bila, da novo sezono restauracije pričnemo z mladimi glasovi, z mladimi pogledi, z mladimi perspektivami za Pomurje in širše. Namreč pred volitvami vse politike zanima, kaj menijo mladi. Mi, ki ne bomo tekmovali na volitvah, nas zanima pa že zdaj. Dober večer obema, Vaneja in Mark. In za začetek, da razbijemo sod se ne razbija, da razbijemo led. Hiša Štajer. Z eno besedo, kaj je hiša Štajer? Kaj je posestvo Štajer? Prvo kot prvo, lep dober večer tudi z moje strani. Hvala, da ste se takem številu zbrali. Hvala tebi, Norma, da si dala nama priložnost, da smo lahko tukaj, da povemo nekaj o sebi, o drugemu in kako v bistvu mi funkcioniramo kot družina, posest in tako dalje. Zdaj prvo vprašanje je že kar globoko, kaj pomeni v bistvu posest Štajer kot beseda. Jaz mislim, da predvsem za mene, pa bo Vanja tudi rekla svojo, za mene pomeni posest familija, družina, da bi se skupni močmi lahko nekaj več ustvarimo. Zdaj pa predam tudi besedo, dragi sestri. Ja, Vaneja, mogoče zate eno pod vprašanje. Sem jaz tu v kakšnem nesozvočju ali je v redu vse v redu? Kako se znajde Y v vašem priimku, da najprej se tole zmenimo? Dober večer še z moje strani.
V bistvu naša družina izhaja iz Avstrije oziroma Nemčije, zato ta Y. Naj bi pa izhajali prav iz mesta Štajer v Avstriji, ki pa danes ni pisan z 2 e-oma, ampak samo z enim e-om, to je Štajer, mi pa smo Štajer z 2 e-oma, teda v bistvu iz mesta Štajer bi naj izhajali. A vidiš, to je zanimivo, a moj priimek Bale izvira zagotovo iz istrskega mesta Bale, ki ima najvišjo ceno nepremičnin, ampak jaz nimam nič od tega, ampak dobro, v redu. Vi, kot družina, to mislim generacijsko kot družina, v vaši hiši gostite številne, pa naj mi bo dovoljeno, da rečem, znane in znamenite osebnosti, sveta športa, sveta tudi politike, sveta umetnosti in tako dalje. In tak hišni prijatelj, ki vedno prihaja k tebi na rojstni dan, to je vsaka 4 leta, ker ima Vaneja rojstni dan na prestopno leto, je nek Peter, tam nek Peter iz Dalmacije in daj nam povej, Vaneja, katero vino pa najraje pije Peter iz Dalmacije? Dišeči traminec, ne? Dišeči traminec je naša glavna sorta in potem smo pač znani po celem svetu. Da tudi Peter Graše pije dišeči traminec, ko je pri nas vsake 4 leta. Potem ti vedno zapoje za rojstni dan, kakšen občutek je to, ko ti zapoje najlepši Peter iz Dalmacije? Ja, je kar posebnost, no. Zelo sem počaščena, da Peter vsaka 4 leta na rojstni dan in zapoje. Tako da, ja. Mark, vidva sta sestro bila rojena v družino, ki je bil nekako zaradi svoje delavnosti in vizije in vsega predestiniran uspeh. Torej, tu zadaj je ogromno dela, je ogromno odrekanja, tole, kar mi vidimo in lepo zgleda, je samo tole, kar mi vidimo v resnici, ne? Ampak, veš, kaj me zanima? Me zanima, Mark, pred časom, ko ste promovirali novo blagovno znamko, ki je zdaj tukaj pri nas na mizi, to je Kovač, Vino Kovač, se je nekako zgodil simbolni prenos na vaju. V kateri fazi tega prenosa ste zdaj? Kakšna je vajna vloga zdaj v vašem podjetju? Faza, bi lahko rekel, zelo energična, živahna, bujna, ker se mnenja in ideje zdaj tepejo. Starša? Kar povej nam, vse, Mark, ja, vse. Starša imata svoje ideje, stare, kaj bi rekel, tradicije, težko včasih besede dati. Pol pa smo midva tukaj, ko hočemo dodati nekaj novega, nekaj inovativnega, pa to se včasih ni delalo in je zdaj mogoče ni primerno. Ampak vseeno pridemo do nekega skupnega kompromisa in mislim, da smo že v tej fazi, ko v bistvu vedno več se upošteva najnih idej, najnih vizij in tako naprej. No, tole vinarstvo in vinogradništvo, to je strahotno kompetitiven posel, ne? Izjemno iz leta v leto praktično se moraš na trgu nenehno potrjevati. Kaj je zdaj tisto, kje vidva vidita inovativnost in poskušata vnesti v to zastarelo, starinsko razmišljanje? Sej po resnici ni tako zastarelo, ampak vidimo mogoče kakšne nove pristope nasploh na trgu, za soočanjem biznis partnerji, kupci ali pa tudi končni kupci. Več smo zdaj tudi vlagali v sam imidž našega posestva ali pa nasploh prepoznavnost z socialnimi mediji, spletno stranjo in tako dalje. Ampak ne gre vse v eni generacije. Vseeno moramo se zavedati, da sta oče in mama začela to z nule graditi, tako da v bistvu je lepo videti, da s časoma dogradimo našo zgodbo in bo nekaj več. Vaneja, Mark je omenil generacije. Kako ti gledaš na to vseživljenjsko, medgeneracijsko učenje in sodelovanje? Kaj ste se 3 generacije v tem času, ti si zdaj na svetu slabo četrtletje, recimo, četrt stoletja, tako se reče, ja. Kaj ste se generacije med sebojno naučile?
V bistvu smo četvrta generacija posestva, druga generacija, ki se ukvarja z vinogradništvom. Torej, prva generacija je bil moj pradedek, ki je bil kovač. To smo tudi pač vpletli v našo novo podobo, naš novi logo. Vključuje kovača, ki kuje melodijo našega srca, to je naš slogan. Generacije med sabo so se smo se predvsem naučili neke strpnosti, povezanosti in nekako imaš od zadaj pač to spodbudo, to nadaljevati, da pa pač bilo škoda, da pač bi zdaj to pustili in ne vem, nekaj druga ustvarili. Teda predvsem to, no. Vi ste tudi zelo velika družina, zelo povezana družina. Kadarkoli človek pride k vam, je nekdo že pri vas, ne samo družinski člani, ampak tudi tisti, ki vas obiščejo ob najrazličnejših urah. A imata vidva sploh kdaj svoj mir? Doma težko. Moraš iti stran od posestva, da imaš dejansko mir, ker se ves čas lahko nešto pojavi na dvorišču. Ali je to družina, ali so to kupci, pač. Ampak po eni strani je to fajn, pač nikoli nisi sam. Mark, prvi ampelografski vrt, ki je sicer utrpel zelo hude posledice v ujmi, 1999, mislim, da je bil prvi ampelografski vrt, čudovit vrt z veliko zasajenimi trtami in z veliko zanimivimi znanimi botri. Že v tistem času, mislim, da je bil prvi botr, če se ne motim, prvi predsednik Republike Milan Kučan. Veliko ljudi je prihajalo k vam, veliko ljudi vas je spoznavalo, tudi vi ste se zelo trudili spoznavati svet, veliko ste potovali, veliko ste promovirali svoje vina. Mark, prej si omenil inovativnost, ste bolj kmetje ali ste bolj podjetniki, ali to danes, v današnjem času se prepleta in ni več ločnice med tem? Mislim, da neka sredica. Mi smo ne kmetje, pa ne podjetniki, lahko rečemo, da smo umetniki. Umetniki. Veš, kako se je Tatjana Mijatovič, ki pri vas bienalno izvaja likovne kolonije in vam vozi umetnike, nasmejala. Evo, Tatjana je rekla, kolonije še bodo, a ne da? Mogoče je bil cel nasmeja. Zdaj pa vidva kot brat in sestra. Sta vidva takšen uigrani tandem, nimata veliko let razlike, koliko imata? 5 let? 3 leta. 3? 3 leta, okay. Ja, seveda 3 leta, ja. 22 pa 25, ne. 3 leta, to je ena razlika, kjer se običajno sorojenci tepejo, ne, med sabo in si nagajajo. Kako vidva sta funkcionirala in funkcionirata? Jaz zelo energično, jaz nikoli ne nagajam, to ne potrdim. Ja, pač tako je razmerje med bratom in sestro, si drugemu nagajamo, mogoče jaz malo več, priznam, ampak vseeno sodelujemo. Vidimo svoje napake, svoje slabosti in nekako skombiniramo nekaj več, lahko še tudi nekaj da. Starejša sestra. Ja, pač mlajši brat je vedno tisti, ki nagaja, ne. Pač on vedno drži, da je pač ni vse resno, ampak je vedno neka, bom rekla, zdaj pač zajebanci. Pač on, ja. Ampak sodelujemo, imamo pa neke iste vizije in se vedno drugega podpiramo, tako da pač sodelujemo v redu tudi v poslu. Zakaj si zdaj ti zadolžena bolj v podjetju? Bolj za te vizualije, marketing, prodajo, oziroma kako sta si to razdelila? Jaz predvsem vodim pri nas degustacije, imam tudi prek vse socialne omrežja, pač po pisarni, sem pa tudi seveda v Vinogradu v teh večjih delih, no, teda sem vse posod, imam prek sejme, pač ta del mi bolj sede. Mark, kakšna je bila letina? Letos smo zelo zadovoljni in z kvaliteto, kot tudi količino. Letos je bilo res presenetljivo, odlično, brez kakih pritožb v Vinogradu. Seveda oče bo še svoje dodal. Ne bomo dali besede. Ne zdaj. Doma doda svoje. Pred
vhodom, ne, na vaše posestvo stoji ena taka imenitna tabla, na kateri so označeni vsi vinogradi pod Pohorjem in seveda v Radensko-Kapelskih goricah. Daj nam ti malo tole posestvo opiši v številkah, hektarjih, sortah, a veš, da dobimo občutek, kaj imajo zdaj ljudje v svojih kozarcih, koliko hektarjev pijejo. Trenutno obdelujemo približno, da to nasploh zemlje, okoli 25 hektarjev. Vsi trenutno niso rodni. Letos smo posadili okoli 4 ali mogoče celo 5 hektarov novih vinogradov. 2 hektara od tega sta nad Razvanjem pri Mariboru in se pri Habakuku. To je po mamini strani ena nova kmetija, ki smo jo podedovali. Drugih 3 hektarov pa neposredni bližini, Aženski vrh, v bistvu sosednji hrib našega, kako bi rekel, stalnega hriba Plitvički vrh, tam imamo največ površine. Trenutno pa se orientiramo v bistvu na naše klasične oziroma najbolj poznane sorte. Še vedno je traminec v ospredju, še vedno se to sadi in to se bo še naprej sadilo, zaradi tega, ker potem smo najbolj poznani. Širom Slovenije, mogoče tudi izven Slovenije. Absolutno, ja. Moj cilj pa je tudi, da se zasedi vedno več ranine. Kot avtohtono sorto, mislim, da to je ena priložnost za nas in pa tudi dolžnost, da se to sorto obudi ali v bistvu dvigne nasploh na vinskem sektorju Slovenije, da se prepozna, ker dosti ljudi po Sloveniji v kakih koncih sploh ne ve, da to je sorta. Povem ranina, pa vpraša, če to kako ve. Zato mislim, da to nekako tudi naša naloga, da to bolj prepoznamo, naredimo sorto. Vse pa se še sadi tudi Sauvignon, Chardonnay, take klasične sorte. Ti seveda zelo ceniš ranino, drži? Tako je, zelo je. To je v bistvu moj favorit. To pa zato, a veste, ker ko nama je na začetku nalil ranino, je nalil takole za četrt prsta in sva ga z Vanejo zelo grdo pogledali in potem je dolival in s težkim srcem je dolival to ranino. V kozarcu je ranina in zdaj jo bom jaz izvala. Namreč kar mene iritira, jaz sem iz Gornje Radgone, pri nas vino teče iz sten, itak. Najprej, kaj te naučijo kot otroka, je kako pravilno degustirati in piti penino. Za nas je penina nekaj res običajnega, ne, za nas. In česa ne prenesem je, ko vidim softificirane, kakršnekoli že ljudi, ki takole zagravijo kozarec. Ne? In zdaj jo bom jaz izvala, mlada človeka, dajta enkrat za vse pojasniti, kako primemo kozarec, ali je to samo moda, da gledamo, ali ima to funkcijo in zakaj to zraven tudi vohamo. Dajta tole pojasniti. Ne, vem, da publika ve, ampak snemamo s televizije. Boš ti, draga sestra, jaz bom demonstriral. Tak se prime. Zdaj pa zakaj? Predvsem, zakaj se prime kozarec za pecelje, ker če primamo kozarec tak, segrevamo vino, tudi zgleda malo smešno, tudi jaz dobim ošpice, če vidim koga, da pride tak in mu ne natočim kozarec. Predvsem pa, da lahko pogledamo, ker vino se voha, kuša, pa tudi pogleda. Po barvi lahko že razločimo, kakšni stil vina pijemo, tako da zato je pomembno, da držimo kozarec za pecelj. Hvala. Malo bom se zdaj premaknila na osebno vprašanje, da vaju malo bolje spoznamo, ampak bom vaju vprašala nekaj provokativnega. Ali je bila sploh kdaj možnost, da vidva ne bi nadaljevala vinogradniško-vinarskega biznisa? Ste bila rojena v ta posel ali ste se sama odločila, da želite ostati in delati dalje? Za mene je bila odločitev moja. Nikoli me niso silili, ni bilo moreš, da sem se odločila popolnoma sama. So bile pa seveda dvomi na začetku. Ja, ne, to z moje strani.
Mene pa so zelo silili. Ne, v bistvu je za oba ista smer, ista plat, da ko delaš v tem biznisu zraven kot otrok že, pa ni prisiljeno bilo, v bistvu je bilo opcija ali ponudba, da lahko delaš zraven, lahko pomagaš, lahko nadaljuješ in v bistvu ne moreš stran pogledati, ko si upeljan na to, ko živiš s tem in te prevzame in si del tega. Začela bom z Nejo. Oba sta namreč končala šolanje v Avstriji. In to je za nas obmejce lahko nekaj zelo običajnega, predvsem pa je to nekaj zelo neobičajnega še zmerom, da začnem tako. Ti si končala to znamenito šolo v Gleihenbergu, ki ima izjemne reference na področju turizma, gostinstva in tako dalje. Potem si šla v Nemčijo in si v Nemčijo šla v najbolj zoprnem času, leta 20, ko se je zaradi korone vse zaprlo. Potem si se šolala še na Dunaju in kaj so ti ta znanja, ki si jih pridobivala, doprinesla k tvoji vrnitvi domov, torej te izkušnje Nemčije in Avstrije? Končala sem to turistično šolo v Bad Leichenbergu, ki mi je res dala, mislim, da največjo širino za razumevanje ljudi, neko samozavest, ker ni samo šola, ki te naučijo stroke, ampak ti res dajo vse za življenje. Živeli smo v internatu, sobivali z drugimi ljudmi. Mislim, da ti tujina da predvsem razumevanje za ljudi, ki so drugačni, kot mogoče, ki jih poznamo. Neko samozavest, ampak mene predvsem še vedno klical dom, ker v tujini si vseeno tujec in se ne počutiš mogoče eden izmed njih, ali to Nemčija ali Avstrija, in zato sem prišla domov, ker se mi zdi, da ima vseeno potencial dom. In kaj predvsem je, ko vidiš tujino, se zavedaš, kaj imamo v bistvu doma pred pragom, da je lepa Slovenija in zakaj bi sploh šli kam drugam. No, si pa pred časom, ne tako dolgo nazaj, zaštartala eno tako svojo podjetniško pot, imaš svoj SP in si zastopnica za špansko podjetje z opremo za vinogradništvo. To podjetništvo ti daje na nek način tudi svobodo? Ja, res je. Pred kratkim sem odprla svoj SP. Daje mi neko svojo svobodo, svojo možnost, da se lahko še bolj razprem v svojem biznisu. Tako da, ja. No, razpiraš pa se tudi v eni čisto drugi sferi in sicer si študentka ob vsem tem, kar počneš in delaš, tudi bioterapije in karmične diagnostike. Kako? Je to mogoče malo vpliv tudi mame? Mama je vedno bila navdušena na to duhovnost, bioterapijo in je tudi ta smer mene poklicala. In zdaj začnem drugi letnik te šole za bioterapevte in ni to šola samo zato, da si na koncu bioterapeut, ampak ti da pogled na ljudi, mogoče za ene druge perspektive in mogoče s tem lažje bolj tudi lahko uporabljaš te stvari, ki se jih naučiš v svojem podjetju ali kjerkoli. Z očetom še zmerom merita moči v tenisu? Ti popušča? Ja, mi da prednost. Res? Ja. Pa še v eni svobodi bova rekli, ena taka posebna svoboda je, ko potuješ v tujino s čisto določenim namenom, a ne? Ja, predvsem potujem zaradi koncertov. Torej ne zaradi vin tudi potuješ po svetu, ampak potuješ tudi zaradi koncertov. Ja, torej en primer tega je, da je v Parizu bil sejem vinski in sem se javila zaradi tega, ker je bil še en koncert na pevke in sem skombinirala biznis ja. No, naslednji korak je, da tem pevcem nekako v backstageu predstaviš vina, ne?
Recimo, Lahko bi, no. recimo bo mogoče Janja Vihar kaj kasneje povedala o design thinkingu v tej smeri. Ja. Veš. Hvala, Vaneja. No, še tole, oprosti, tole sem še te hotela vprašati. Ti si za svojo zaključno nalogo v Bad Gleichenbergu izdelala svojo penino Melody. Ne? Zopet vino je melodija našega srca, predeni ste v družini, ne? Z glasbo, starši babica je odlična pevka, tete so odlične glasbenice, dedek je igral instrument, oče in sin sta goste, pozdravljata še zmerom za trobento, ne? In ti narediš penino Melody. To je bila, imeli ste prav nalogo izdelati svoje vino ali si se ti to tako sama odločila kreativno? Torej, ti si mogla na koncu šole spisati diplomsko nalogo in jaz in ena kolegica smo pač izbrali, da bomo naredili novi produkt, torej penino Melody, in zato smo tudi imeli posebno degustacijo raznih drugih prosekov, da smo prav izbrali, katero smer bomo vinificirali to penino. Potem so bile ankete za imena in katero etiketo, tako da to je bilo pač celi projekt končni. In imate Melody imate seveda še zmerom v prodaji. Ja, še vedno je na Torej voljo. se je prijela, naloga je bila uspešna, ti si končala šolo in vino je vredo. Ja. Ok. Mark. Mark, glej, Vaneja hodi po koncertih po tujini. Kako pa ti obiskuješ svoje gorice? Najraje, mislim. Z motorom. Kaj to pomeni? Da se peljem z motorom v vinograd, to je ena sprostitev za mene, da vse živce, ves stres sprostim ven. Ob tem pa pač tudi uživam v naravi, rad jo opazujem, gledam pod malo hitrejšim tempom. Adrenalin, ti si tudi športnik, ne? Če se ne motim, namizni tenis, plezaš. A je ta adrenalin pomemben v takšnem vinarskem oziroma vinogradniškem poslu? Ali človek mora biti bolj umirjen, tvoj oče posluša vino, mu prisluhne, se umirja v kleti, ti se pa s kroserjem voziš po goricah, mislim, kako? Mogoče ni potreben adrenalin za to panogo, je pa fajn, da ga lahko nekje doživiš ali pa sprostiš se nasploh, zato da si pred gosti ali pa z gosti bolj umirjen ali pa nasploh tudi z vinom in trta, zaradi tega, ker pač narava nima rada nemirja in bolj s tem sem v bistvu jaz tudi bolj sproščen, lahko lepše delam z vinom in tako naprej. No, ti si zaključil vrhunsko vinarsko šolo v Klosterneuburgu, torej blizu Dunaja v Avstriji. Si se vrnil domov, si imel nekaj časa idejo, da nadaljuješ šolanje v Vipavi, ne, ki deluje v sklopu Univerze v Novi Gorici. Potem pa si se odločil, da ne boš nadaljeval študija. Zakaj? Odločitev je bila malo težka, ker se enako nekaj začneš pa pustiš, mogoče malo skeptično pač na začetku, ampak sem nekako dojel, da moja srednja, ta višja šola v Klosterneuburgu je imela toliko osnove, znanja o vinogradništvu, da v bistvu sem bil čisto na začetku spet z to fakulteto Vipava. Nič, da ne bi bilo znanja tam, ampak v bistvu nisem rabil še enkrat ponovitve ali potrditve, kaj sem že znal. Tako da imam zdaj namen oziroma cilj iskati ali se izobraževati na drugačen način. Pa nam povej malo več o tem načinu, odpravljaš se, če se smeva to povedati, morda se odpravljaš v Zibelku, torej tja, kjer se je vse začelo. Nekako gledam tam tudi našo kolegico Valerijo, njena hči tudi zdaj nabira znanje v imenitnih kleteh, mislim, da v Afriki, ne? V Avstraliji. Ti se pa odpravljaš v Zibelko, kam te vleče, po tisto prvo znanje? Mene najbolj vleče v bistvu te tradicionalne države. Ena izmed teh je ena destinacija tudi Gruzija. V bistvu me zanima, kako se je v bistvu vinarstvo nasploh začelo, ker poznamo pač novi svet in stari svet in vseeno je vinogradništvo izhajalo iz Evrope. Tako da moj namen je v bistvu znanje črpati iz različnih ekskurzij, praks po teh klasičnih državah, kot je Portugalska, Španija,
Gruzija, Grčija in tako naprej, Francija. In mislim, da ni slaba ideja, da v bistvu z prakso nabirati tudi teorijo, da preizkusiti to, kaj se lahko v bistvu tudi v knjigi naučiš. Torej, te čaka zdaj kruzanje v bližnji prihodnosti po teh izvornih destinacijah starega sveta. A veš, da imajo v Gruziji, poleg Kvevrov, seveda, grleno petje. In to bo tebi kot glasbeno nadarjenemu človeku, a veš, blizu, mogoče se boš naučil grleno petje v Gruziji. Mogoče, nisem dovedel. Zdaj, dajmo še reči kakšno o vaših vinih. Na mizi je steklenica kovača. Torej, preko sem omenjala... Prosim? Ranina. A je ranina? Vidim kovača. Aha, veš, ne vidim iz te strani, ja. Logotip kovača. Preko sem omenjala generacije, sem hotela reči, da 3 generacije živite na posestvu, da pa je seveda posestvo staro 4 generacije. Vi ste šli pred časom v popolno vizualno podobo svojih etiket in pač celostne podobe. Omenjala ste že kovač. In zdi se mogoče malo nenavadno, ampak vi imate znotraj vašega posestva hiše tudi urejeno posebno kovaško sobo. Kako ste to združili, kovač, glasba, vino? V bistvu nasploh, ko smo kreirali, dizajnirali ideje, zbirali za novo etiketo, novo podobo, je vedno vprašanje, kaj je tista nit, kaj je stočnica. Bolj smo imeli moderne ideje, tradicionalne ideje, pa nekaj smo vedno iskali, nekaj nam je manjkalo. Bolj pa smo se vseeno malo zaustavili, ozrli okoli sebe in v bistvu ugotovili, zakaj bi skrivali, odkod izhajamo. Ker vemo pač, da je pradedek začel na našem posestvu z kovaštvom, smo v bistvu to hoteli tudi prikazati na etiketi, da nas ni sram, da ne zaničujemo ali da ne skrivamo, odkod prihajamo. V bistvu s ponosom pokažemo, da je naš pradedek zastavil naše temelje, na katerih danes stojimo. In na etiketi je, kot je Vanja že omenila, kovač, v roki drži flašo vina, nekladivo, in pa na ampusu pa ima violinski ključ in je rekla slogan: vino kuje melodije našega srca. In ko smo to vse v bistvu speli, lepo tudi špila za našo kovaško sobo, zgodba se ujema in je bilo to. Vaša vina so prijazna tudi veganom in so brez herbicidov. In nasploh je seveda agenda mlade generacije trajnost in ekologija. Kako zelo pomembno, oziroma kako gledata pa vidva na te na eni strani visoke, recimo ekološke zahteve, na drugi strani pa seveda na to neko ekonomijo, ki pa diktira morda nekoliko drugačne pogoje. Torej, kakšen je vajen odnos do te teme? Nasploh te pritiski Evrope ali pa nasploh po svetu z vedno manj škropljenjem in tako naprej so kar težki. Vseeno pa moramo imeti neko zdravo pamet, da ne gre vse na silo. Zaradi naših podnebnih razmer pri nam ne bo uspelo čisto biološko vino v najboljšem stanju, zaradi tega, ker je preveč vlage in tako naprej. Zato se ne splača biološko delovanje. Je pa res, da treba iti tudi za trendom in je eno nadomestilo tradicionalnih sort, rezistentne sorte uporabljati, ki ne potrebujejo toliko škropljenja, s tistimi sortami pa se dale delati biološko obdelovanje. Lahko še Vanja tudi kaj doda. Ja, kako to zapakiraš, veš, potem prodaš to filozofijo. Pač mi vedno povemo, da pridelujemo vina na okolju prijazen način, torej nismo eko-bio. Mi je pa vedno vprašanje, zdaj, kaj je bolj eko ali bio, to vedno Ati razlaga, ker ima to en kolega iz Avstrije povedal, pač tudi vinogradnik. Naprimer, mi, ne vem, škropimo, ne vem, 7-krat, bio pa včasih do 30-krat.
In kaj zdaj bolj pijo? Da pač greš ti s traktorjem, ne vem, 7-krat, pa pač vzameš tisto zdravilo, da pač trta uspe, ali pa že greš 30-krat čez vinograd. Ker mislim, da tudi, ne vem, če se s traktorjem tolikokrat pelješ po vinogradu, ni tako okolju prijazno, če zgledamo pač iz te perspektive. To so pač moje razmišljanje. Ja, gled. Pomembno je postavljati prava vprašanja. Eno stvar bom vprašala, ker se počasi približujemo delu, kjer boste napovedala degustacijo. Vi imate v teh svojih čudovitih prostorih tudi eno tako posebno klet, kjer sta mama in oče dala vgraditi sefe. To so eni taki posebni sefi, če še niste bili na tem posestvu, pa verjamem, da ste bili, veste, o čem govorim, kjer sta mama in oče pač podelila določenim prijateljem, družine, partnerjem in tako dalje te sefe, kjer imajo ljudje svoja vina. In zdaj seveda, če se pogovarjamo malo o tem prenosu na novo generacijo, komu bi vidva dala sef, oziroma bi si želela, da obišče posestvo in z njim sodelujete v prihodnosti? Če recimo bi bile neomejene možnosti. Za koga bi želela, da spoštuje vaša vina, se ukvarja z njimi, ima rad blagovno znamko in tako dalje? To je pa zelo triki, ne? Triki vprašanje. So to ljudje iz branže ali želite, da so to morda ljudje, ki bi še bolj odprli prepoznavnost in pot? Mogoče bi bilo zanimivo ali pa fajn bi bilo, da bi, ne vem, vsaka restauracija z Mišelinko imela en sef v naši finski banki. Samo hudiče, to, ko morajo te Mišelinke potrjevati, ne? Ja. Aha, zanimivo, vidiš, to inovativno razmišljanje, ne? Viš, dobra ideja, ne? Si ti med tem prišel na kakšno idejo ali se boš držal komentarja, Mark? Študiram. Ampak v bistvu nimam dobenega mogoče idola, bi lahko rekel, ali pa, ampak prvi, ki mi je na pamet prišel, je na primer Luka Dončić. Ker vseeno je velika zvezda, vsi ga poznamo kot največjega igralca za nas, je pa vseeno, kako bi rekel, vseeno spoštuje domačo zemljo, korenine. Njegov plan, ki ga že dostikrat rekel, je, da bi rad po tem, ko se upokoji za košarke, bi rad kmetijo kupil in kmetoval. In mislim, da taki ljudje treba več, ko so z največje zvezde, ampak se še vedno zavedajo, odkot prihajajo in kaj je v bistvu glavno v življenju. Krasno, glede na to, da Ivo Danev redno prihaja k vam na posestvo, je potem preskok do Dončića tu, ne? Zdaj pa še eno tako zadnje vprašanje. Vidva, ti Mark in ti Vaneja, čez 5 let, kje sta in kaj počneta? Doma. V kleti, kot najboljši vinari na svetu. Ne vem, kaj sploh ne povem na to, ker Lahko tudi v drugem biznisu, veš, lahko imaš tudi to, kar študiraš, povezano z vinarstvom. Trenutno je tako možnosti, da, ampak definitivno v Sloveniji, mogoče, ne vem, bomo imeli hotel, ali pa kaj tam je? Hotel? Restauracija. Z bazenom? Ja, z bazenom. To, kar si Pomurje že 20 let govorimo, da bomo imeli pomursko Toskano, ampak bo Pomurje po toskanskih cenah, to, a ne da? Čudovito, zdaj nas pa še uvedita 3 vina, sta izbrala za današnji večer, preden bomo dali besedo Jani. Kaj lahko tam pri vaši mizi degustiramo? 3 vina imamo. Eno je Kovač, to je naša nova hišna zvrst. Zraven bomo ponudili Kano, to je naš novi špricer, ker smo pač vseeno. S to specialno čudovito vodo Kano, to moramo. To morate probati, ker je drugačen špricer.
Pa imam boljši špricer kot s katerikoli drugo vodo. Ja, drugi ne smeš imenovati, veš, to je nelojalna konkurenca. Ja. Pol imamo pa še ranino, našo avtohtono sorto, suho, letnik 2024, pa seveda brez dišečega traminca skoraj ne bi smeli priti sem, ker je to vseeno naša glavna sorta, pol sladki, tudi letnik 2024. Je čudovito, spoštovana publika, običajno imamo pri gostih, ki nastopijo v restavraciji, tudi še druge goste, danes tega nimamo. Dajem pa vam ekskluzivno priložnost in to ne bom počela zmerom, ampak danes sem začutila ta trenutek. Če želite, spoštovana publika, lahko postavite v kakšno vprašanje, lahko tudi javno izrazite svoje mnenje, kakšne pozdrave, čestitke. Če ste tako začutili trenutek, če vam je ta čudovita ranina še bolj odprla čute, če ne, potem, draga moja Vaneja in Mark, poznam vaju že zelo, zelo dolgo in navdušena sem nad tem, kje sta in kam gresta. Veliko uspehov, čestitke razširjeni družini, ne, za vse, ker to je en del tudi njihovega uspeha. In najlepša hvala, ker ste si vzela čas, bila prva gosta v novi sezoni restauracije in v nadaljevanju večerja, torej nekaj minut odmora, da se okrepčate, nato pa design thinking, kot radi to uporabljamo angleški izraz, in nadaljevanje večera. Hvala lepa, spoštovana publika, vi pa spremljajte naša obvestila, jaz nadaljujem z mladimi perspektivnimi ljudmi. Kajti, kot rečemo, ob takšni mladini se nam ni bati za našo prihodnost, je rekel Josip, kaj ne. Hvala lepa in srečno.